Danes bomo pri Game Gangu unboxali in naredili prvi vtis video o JBL Quantum Duo. A to ni headset, ampak so to speakerji, sam jih je pravkar dostavila hitra pošta. Skratka, JBL verjetno vsak od vas pozna kot enega izmed bolje prepoznavnih svetovnih proizvajalcev zunanjih zvočnikov, speakerjev, tudi profesionalne audio opreme, tako da oporekati njihovemu renomeju na področju kvalitete zvoka sploh ni na mestu. Ampak sedaj so vstopili na trg gaminga. In to, torej JBL Quantum Duo, je njihov prvi izdelek, kar se tiče desktop speakerjev. Imajo 6 ali 7, celo 8 modelov gaming headsetov. No, to je torej JBL Quantum Duo, je njihov prvi namizni zvočnik. Sestavljen iz dveh enot, leve in desne, torej nima ločenega subwooferja. Iz same škatle je razvidno, da podpirajo Bluetooth, torej če hočete povezati vašo mobilno napravo, da imate doma svoj house party, pa se vam ne da povezati z računalnikom, je zato na voljo Bluetooth. Podpira Dolby Audio, torej ima bolj kvaliteten prostorski zvok. Razen tega na embalaži piše, da ima JBL Quantum Signature Sound, torej verjetno tweakane zvočne nastavitve tako, da so optimizirane za igranje videoiger in uživanje ob multimedijskih vsebinah. Skratka, kot rečeno, 63 mm in manjši tweezer driver notranjosti, plug and play, torej zadevo priklopimo in takoj deluje brez nekih driverjev in problematike preko USB-a ali pa kot rečeno Bluetootha, ki je pa verzije 4.2. No pa da ne govorimo predolgo o specifikaciji in o tehniki, poglejmo raje, kaj nas čaka v notranjosti. Prva stvar, ki najdemo v notranjosti, so neka navodila, quick start guide, tega pač ne nucamo. In gremo naprej. Pokrovček bom kar na tla odlagal. In notri speakerji. Za zdaj naj ostane njihov točni izgled, še skrivnost. Razen tega, v notranjosti še en accessory pack. Torej, če to premaknem na stran. Torej, v notranjosti še kabel in sicer, ok, dva kabla, mikro USB na navaden USB tip A, verjetno za polnjenje, kaj pa vem, no ne, to bo kar za polnjenje, torej AC adapter na 220, no pa če ste mogoče doma v Angliji, pa boste vseeno naročili pri bigbang.si, imajo še ta adapter v škatli. Ter konec koncev še audio kabel 3,5 mm, tako imenovan TRS konektor na vsaki strani za povezovanje z nekimi računalniki in podobnimi napravami. Ok, še ena knjižica, še dve dejansko. Warranty card, ki ga po vsej verjetnosti, glede na to, da je JBL Quantum z razlogom eno izmed najbolj prepoznavnih imen na področju audija na svetu, verjetno sploh potrebovali ne boste. Poleg tega pa še neka opozorila, da vas lahko elektrika ubije in podobno. No pa pojdimo pogledati, kako JBL Quantum Duo dejansko izgledajo. Takoj potem, ko sem vzel iz te plastične embalaže, vidim, da je pri eni noti zraven še odebeljen, torej gumiran USB tip C kabel. Razen tega, kar se fizičnih značilnosti tiče, je izdelek sestavljen iz kombinacije glosi črne plastike okoli tega zunanjega roba in delno tudi prednje strani, na kateri je tudi že kombinacija nekega takega vzorca zmatirana, ki se nadaljuje tudi na zadnji strani, ki je pa celotna mat, izdelava iz ter plastika, vendar me tudi strah ne bi bilo, če bi te zvočniki na tla padli, saj niti niso tako lahki. Ta komplet ima ziher nekaj več kot 2 kg, tako da nekaj je v notranjosti. Tule vidimo spodnji speaker, 63 mm in tweezer, ki zagotavlja zvok. Tu spodaj je še dial, ki je brezstopenski, oziroma ki ima stopnje, vendar nima končnih in začetnih točk. Na zgornji strani imamo neko tipko, ne vem kaj je to, verjetno lučke, power, Bluetooth in pa tu je neka tipka, na kateri se vidi celotni spektr barv, verjetno za nastavljanje RGB osvetlitve.
ok, ne, zdaj sem videl, da je ta kabel, torej USB-C, priložen dejansko za povezavo na drug speaker, torej nekako takole, in da se naročnalnik dejansko povezuje z USB, oziroma z micro-USB kablom. To je po eni strani bistveno boljše, saj računalniki imajo vsi USB tip A konektor, precej redki so pa tisti, ki imajo dan danes že USB tip C konektorje. Skratka, se zadevo priklopi, lahko se poveže tudi prek analognega audio vhoda in kot še enkrat power. To je, kar se tiče teh nekih osnovnih značilnosti. To zdaj bomo pa zvočnike priklopili, pa da vidimo, kako to dejansko deluje v praksi. Ok, sedaj smo jih pravkar vzeli, oziroma, sedaj smo jih pravkar priklopili, brez kakšnekoli dotika, kakšnekoli povezave. Imamo lepo RGB zgleda osvetlitev, da vidim, če je RGB. Kaj naredijo? Barve. Nice. Skratka, očitno lahko točno nastavljamo barve po posameznih efektih. Kolikor vem, je mogoče nastaviti tudi odzivnost zvočnikov na predvajan zvok, torej, če je dosti basa v muziki, bo po basu prilagajalo osvetlitev in tako poskrbi še za eno stopnjo dodatno, poleg samo dobrega zvoka, tudi vizualno atraktivno. No, da ne pozabim omeniti, na prednji strani obeh enot je lep, malce embos, torej dvignjen JBL logotip, dial za nastavanje glasnosti, kot je rečeno, potem pa imamo tu spodaj dva touch gumba, s katerima lahko nastavljamo vizualno podobo, efekte, svetlost, LED-e na tri različne nivoje, torej ugasnjena, prva nizka, sredinska, najvišja in seveda itak ugasnjena, kot tudi lahko nastavljamo profile izenačevanja, torej ali je vklopljen ali izklopljen naš želen profil. Zdaj pa da povežemo zadevo s telefonom, pa da vidimo, kako se dejansko predvaja zvok in kako zadeva deluje. Ok, sedaj vidimo, da je šel v pairing mode, tom duo in zadeva je povezana. Imamo connection. To je 80% glasnosti. To je full glasnost. Vem se me kaj sliši? Verjetno ne. Sprejemljive, volumne, skratka volumna je več kot dovolj. Zgleda, da se odziva na glasbo, ki se jo predvaja, da vidimo še druge efekte glasbe. Tu je neko statična barva, tu spet neki krajši pulzi, ki izgleda tako kot je treba, bi jaz rekel. Spet hitrejše pulziranje in statično, torej imamo očitno tri profile, solid barva, hitro pulziranje in počasno pulziranje glede na predvajano glasbo in potem spet opcije prilagajanja glasbe. Tu so full RGB efekti in pulziranje med njimi. Meni je ta barvni efekt kar najbolj všeč in bi tega držali. Prilagajanje glasnosti deluje. No, sedaj pa je treba zadevo preizkusiti še na daljši časovni rok, pa da vidimo, kako se obnesejo, ko gledaš filme, ko gledaš YouTube videe in ni to ena pesem random na YouTubeu, ampak kakšna je naša dejanska izkušnja uporabe na daljši časovni rok. Izgled pa, ej, to je to. Speakerjev, ki izgledajo tako dobro kot tile, še nisem videl, tako da to je že prva dobra točka začetna. Hvala za ogled tega videa na portalu GameGang. Če vam je bil ta video všeč, ne pozabite followati, lajkati, subscribati vseh teh stvari na YouTubeu, Instagramu ali še kje drugje. Ne pozabite nastaviti www.gamegang.si za vašo domačo spletno stran, da ne zamudite vseh novic, reviewov, testov, turnirjev in pogovornih oddaj ter mnogo, mnogo več na GameGangu. Hvala za ogled in se vidimo v naslednjem.